Cenjene gledalke, spoštovani gledalci, druga točka sporeda, katere pokrovitelj je občina Lenart, gre za pokal občine Lenart, avto štart za 3 do 14 letne slovenske kasače, za služkom do 1500 evrov, dolžina proge je 1600 metrov, štartne pozicije so od znotraj, nazvemo v prvi vrsti 2 Donatela, 3 Aboden, 4 Arlindo Vita, 5 Samuraj in 6 Kala na zunanjem robu, drugo vrsto pričenja 7 Ginger Snap, potem do njega Delfina na številka 8, 9, Fortis AS, 10, Anakin in Enica Čistar na zunanjem robu v drugi vrsti. Vse je pripravljeno, še nekaj ravnine, štartni avtomobil počasi pospešuje in pelje na štart udeležence druge točke sporeda, pokal občine Lenart, štart je uspel, odlično, Donatela. Ju, nekaj težav za Abodena z Milanom Žanom tam na zunani strani, kolikor se je dalo videti. Mislim, da še zmeraj Donatela z Vito Šadlom na notranji strani vodi. Sedaj pa preboj koga? Mislim, da Samuraj, ne, verjetno je to Delfina z Boštjanom Plečkom, ki se je prebila iz ozadja, čisto res je temu tako. No, sicer pa povsem skupaj vsi, razen težava za Abodena in Milana Žana, ki sta takoj po štartu, je Aboden zagalopiral. Milan ga je moral umiriti, sparirati, kot se temu reče v žargonu kasaškega športa, in nadaljuje z dirko, Aboden pa dovolj močan, da bo ujel glavnino, vodstvo pa prevzema Čistar s Petrom za delo mlajšim. Potem Kala z Dušanom Zorko na notranji strani, Ginger Snap je povsem blizu, tam na zunanjem robu. Še vedno pa vodstvo Čistar, Peter Zadel mlajši, vodi tole dirko na notranji strani, na notranjem robu, potem v drugi vrsti Kala. Ja, odlično se tam drži Ginger Snap na zunanji poziciji, ampak časa, Ginger Snap pa sedaj v galopu. Ginger Snap v galopu, tako da je trojica obežnikov pred Donatelo na četrtem mestu, kjer je Vito. 1.22.4 pa prvi kilometer. 1.22.4 prvi kilometer, še zmeraj pa v vodstvo Čistar s Petrom za delo mlajšim. Ja, Kala z Dušanom Zorko še zmeraj drži tisto za veter, je drugo pozicijo, odlično pozicijo za napad v finišu, kdo je tam pozvan in sedaj prihaja ostali po zunanji strani. Vsi ostali, ki računajo na silovit fiš, Ginger Snap se je tudi ujel. Poglejte, perjanico petih konj, ki prihaja v ciljno, dolgo ciljno ravnino na hipodromu Polena v Lenartu. Kdo bo najmočnejši? Še zmeraj Čistar. Po zunanji strani prihaja Anakin z Robertom Hrovatom. Po številko 10, odlično. Ginger Snap se drži odlično. Tudi Aboden še finišira Anakin. Anakin pred Ginger Snapom, Abodenom, Kalo in Fortisom AS. To je neuraden trenutni vrstni red prihoda skozi cilj. Spoštovane in spoštovani, počakajmo na potrditev vsaj zmagovalca, ostalo pa vse v uradnih rezultatih.